gospodine premijer, u ime naroda preuzimamo vlast i proglašavamo kralja punoletnim. Vaša vlada je raspuštena. Živeo kralj Petar II! Živeo! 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 In tako smo z državnim udarom 27. marca 1941 kraljevino Jugoslavijo pahnili v vojno. Le nekaj dni prej je vlada Cvetković-Maček s Hitlerjevo Nemčijo podpisala sporazum, ki je predvideval pristop kraljevine k trojnemu paktu, kar je pomenilo konec njene nevtralnosti. Za nekatere oficirje v vojski, ki smo bili naklonjeni Veliki Britaniji, je bil to korak preveč. Nova vojaška oblast je želela s silo povrniti nevtralnost kraljevini, vendar jo je namesto tega pahnila v vojno in v nemilost vojaškega stroja nacistične Nemčije. Kraljevina Jugoslavija je po 20 letih obstoja bila še vedno nestabilna država. V bistvu je združevala 3 tako imenovane sestavne narode oziroma nekaj časa so sami govorili o plemenih, se pravi Slovence, Hrvate in Srbe, in to je bilo tudi vir te politične nestabilnosti. Problem nastane zdaj seveda s tem, da Nemčija naenkrat po Anšlusu postane neposredna soseda. Z Nemčijo sicer je razmerje ne tako napeto kot z Italijo. Kljub vsemu pa seveda prestrukturirajo te svoje načrte utrjevanja in so začeli s tem graditi obrambne položaje na severni meji, da tako rečemo od Jesenic tja do Radgone. Po priključitvi Avstrije Nemškemu rajhu se je v Gornji Radgoni v okviru Rupnikove linije zgradilo 6 bunkerjev in protitankovski jarek. Postavile so se tudi cestne ovire prav na prihodu iz avstrijske Radgone v Gornjo Radgono ob mostu. V Gornji Radgoni je bilo kar zaradi specifične socialne strukture prebivalstva tudi nekaj simpatizerjev Nemcev v okviru Kulturbunda. Zadeva je bila precej napeta, v zraku je bila dejansko druga svetovna vojna. Nemci so na območje sosednjega okraja Bad Radkersburg pripeljali 183. pehotno divizijo, ki je imela poveljniški center v 10 km oddaljenem gradu Halberein, kjer je potem bila komanda za napad na jug in zahod omenjenega okraja. Nahajamo se le streljaj od mejnega prehoda Šentilj, ki je bil največji in najpomembnejši mejni prehod kraljevine Jugoslavije. Jugoslovanska vojska je pravilno ocenila, da bo mejni prehod predstavljal eno izmed glavnih smeri napredovanja nemške vojske proti Mariboru in dlje v globino Jugoslavije. Iz tega razloga je bil načrt mejni prehod čim močneje utrditi. Pri sami gradnji je prišlo do več pomanjkljivosti, napak, na katere so opozarjali tudi nekateri odgovorni, vendar je bil general Rupnik, bi rekli, nedovzeten za vse te pripombe. Uradno izjave generala Rupnika so govorili, da so bunkerji odlični, da bodo uspeli ustaviti nasprotnika za več tednov, če ne tudi moče mesec, kar je bilo precej nerealno.
Posadke bunkerjev, torej vojaki posadkovnih enot, so bili rezervisti, po večini domačini iz tega kraja, ki so že od 25. marca čakali pripravljeni na morebiten napad nacistične Nemčije. V objektih je manjkalo hrane, vode, streliva, niti ni bilo jasne linije vodenja polovanja in vojaki niso vedeli, kaj jim je v primeru napada točno storiti. Osnovno navodilo, ki so ga dobili od nadrejenih, je bilo: tukaj čaka in ko pridejo Nemci, streljaj. To območje Mežiške doline in Dravograda je bilo po prvi svetovni vojni priključeno k Jugoslaviji, se pravi kot del nekdanje dežele Koroške, je bilo odrezano od svojih nekdanjih upravnih središč. Tukaj je bila precejšna, bi rekla, narodna zavest, se nekatera okolja niso pristala na to, da ostanejo v okviru avstrijske države. Potem pa v 30 letih vojska začne tudi na tem območju graditi utrdbe, se pravi obrambni sistem proti nemški vojski. Bilo je pa odprto to narodnostno vprašanje in po priključitvi Avstrije k nemškemu rajhu so na avstrijskem Koroškem nacisti začeli s propagando, da bi pridobili čim večjo naklonjenost Slovencev, z to propagando, da bo Koroška nekoč spet enovita dežela. In to je bil mogoče tudi moment pri nekaterih na naši strani, ki so imeli sorodnike na drugi strani državne meje, da so bili tej ideji naklonjeni. Mobilizacija je bila jugoslovanska relativno pozna. Naj bi začeli splošno šele 3. aprila. Krepili so vojsko. Vojska je bilo nekaj pripravljene že in tudi v ta prvi liniji. Po svoje je bilo že pričakovanje, seveda. Tudi je bila, lahko rečemo, tisto, kar reče visoka pripravljenost. Napad na kraljevino Jugoslavijo se je začel 6. aprila, nenapovedano, tudi po svoje nepričakovano. Aprila 1941 je nemška vojska v zgodnjih jutranjih urah udarila preko meje. O tem podrobneje govori tudi zgodba Hauptmana oziroma stotnika Paltena, poveljnika ene izmed četnih bojnih skupin nemške vojske. Stotnik Palten je svoje vojake poslal preko meje, tako da so udarili v levi in desni bok jugoslovanskega zapornega položaja. Jugoslovanski zaporni položaj je bil postavljen v celoti linijsko, brez obrambe bokov, kar je bila ena izmed velikih napak Rupnikove linije in se je ponavljala na vseh podobnih zapornih položajih. Nemški vojaki so vzpostavili bojni stik z jugoslovanskimi bunkerji, opazili, da ti niso branjeni z boka in od zadaj, se potihoma približali in vrgli v bunkerje ročne bombe. Bunker za nami je dobil nekaj ročnih bomb skozi vhod. Jeklena rešetka na vhodu seveda ročnih bomb ni mogla zadržati. Te so eksplodirale v bunkerju, sledovi eksplozij so vidni še danes. In nato so nemški vojaki krenili od bunkerja do bunkerja. Nekatere posadke se ne želijo predati in jih pokončajo z bombami, druge, ko vidijo, kakšna je bila usoda njihovih soborcev, se potem predajo. Z tega zapornega položaja Šentilj bi se naj uspela umakniti samo 3 vojaki. Vsi ostali so bili ali ubiti, ranjeni ali ujeti. Obramba tega položaja, ki so ga gradili 1 leto, od leta 1939 do 1940, padla v 1 uri. Na noč iz 5. na 6. april so Nemci poslali 2 skupini diverzantov v čolnih čez reko Muro, da sta prerezali te skupini električne žice, ki so bile nastavljene za miniranje cestnega in železniškega mostu.
5:20 je vodstvo dobilo nalogo, da aktivira akcijo in čez 5 minut, 5:25, je bilo topniško obstreljevanje, čez 10 minut pa je že bil uspešen prehod čez betonski most. Večji problem je pa potem bil na 2-3 točkah v samem mestu. Takoj so z topniškim ognjem pregnali posadko bunkerja na pobočju gradu. Prva predhodnica je že zavzela grad, to je na hribu v Gornji Radgoni. Naslednja točka, kjer je pa bil večji spopad, je pa bila nekako dobrega pol kilometra ob reki Muri, ob železniškem mostu, kjer so bili boji kar celo uro in več. In tu so imeli Nemci tudi 4 mrtve in 4 težko ranjene. Naslednji boj je pa bil na robu mesta v Podgradu, kjer so bile 3 točke Rupnikove linije. Tu so z 3. zadetkom zadeli notranjost bunkerja z 2 žrtvama na jugoslovanski strani. Nemci so utrpeli 7 mrtvih, vemo točno njihova imena in priimke. Na jugoslovanski strani je pa bilo 9 jugoslovanskih vojakov, od tega predvsem slovenskih fantov. S tem se je dejansko nekako po 4,5 urah celotna akcija končala in potem so v naslednjih dnevih, 7., 8., pa že te divizije napredovala potem proti Ljutomeru oziroma proti Hrvaški. Območje Dravograda je kraljeva jugoslovanska vojska kar dobro pripravljena na obrambo, ker Dravograd leži na strateški točki, da lahko enote prodirajo potem proti Mariboru ali pa proti Celju. Ko se je zgodil ta napad na Jugoslavijo, so nemške enote že v noči iz 5. na 6. april zasedle eno višje ležečo vas Sveti Duh na območju občine Dravograd. 7. aprila so potem Nemci na to območje Dravske doline prišli iz 2 smeri. Eno, da so zasedli Libeliče na desnem bregu reke Drave in prodirali naprej proti Črnečam, kjer je prišlo do enega manjšega spopada med graničarji in nemško vojsko, kjer so padli 3 graničarji. Druga smer napada pa je bila iz Lavaminda proti Dravogradu in pred Dravogradom so se potem te nemške enote tudi ustavile in zavzele položaje. Sam Dravograd pa so nekako kulturbundovci predali oziroma označili kot predano mesto. Na desnem bregu reke Drave, kjer so bili zgrajeni bunkerji Rupnikove linije, pa se je utrdila, če tako rečem, zavzela položaje kraljeva jugoslovanska vojska, graničarji in pa tudi rezervisti. Ena enota se je pozicionirala na Kronski gori, kjer so imeli tudi 4 topove in s temi topovi so potem naslednji dan, 8. aprila, streljali na nemške enote, tako na območju, bi rekla, proti Viču, kot tudi proti Libeličam. Druga močnejša enota je bila pa v bunkerjih nad železniško postajo. V noči na 9. april so nemške enote prešle čez Dravo. Nemške enote so se potem pozicionirale na območju Meže in pa na Dobravi. V bližini kmetije Hudopisk je bil postavljen eden večjih bunkerjev, kjer so se pozicionirali vojaki kraljeve jugoslovanske vojske. Nemška vojska je z območja Dobrave napadala s topovi in ta bunker zadela direktno skozi Lino. Tam je bilo ubitih kar precej vojakov, precej je bilo tudi ranjenih. Ubita sta bila tudi 2 graničarja, ranjen pa poveljnik jugoslovanske vojske. 10. aprila so se vojaki jugoslovanske vojske umaknili,
na Pohorje. Nemška vojska je zasedla ta območja. Jugoslovanske enote niso bile uspešne pri zadrževanju nemške vojske. Razlogi so v številčnosti vojaških enot in pa v bojni opremljenosti. Jugoslovanska stran je bila bistveno šibkejša. Jugoslovanska stran, ljudje, kdorkoli že, so pričakovali seveda, da bo vojna daljša. Ti boji prvi dan so bili približno enakovredni, oziroma se nikjer ni bilo nemškega pravega uspešnega prodora ali vklinjanja v globino. Gotovo pa je bil drugi, tretji dan že problem, kajti jugoslovanska vojska se je začela pod tem pritiskom umikati. Ključni moment je seveda tam 10. 11. april. So prišle nemške sile do Zagreba, potem napredovale proti Banja Luki in z drugega konca, kot sem že omenil, Skopje, potem so bili tik pred Beogradom. Tako da obrambe pravzaprav so ugotovili, da nima smisla. Po pooblaščencih so potem 17. dejansko podpisali kapitulacijo. Vojna je trajala zgolj 11 dni. In 17. aprila je kraljevina Jugoslavija prenehala obstajati. Da so kljub slabo pripravljeni obrambi, izdaji, vse splošnemu kaosu, posamezne enote uspele nuditi tolikšen odpor, kot so ga, je torej to še toliko večji čudež. Ti spopadi ostajajo v senci mnogo bolj izpostavljenega narodno-osvobodilnega boja. Vendar je vredno ohranjati spomin nanje. Saj so ti dogodki in ljudje, ki so bili vpleteni vanje, naznanili začetek vojne v Sloveniji. In čeprav se je njihov boj končal, se je druga svetovna vojna v Sloveniji šele pričela.